Kak je špilat med sami fanti, povej mi? Super. Ja? Ja, druge izkušnje je tako nimam, tako da, ampak mislim, da se kar dobro znajdem. Pa v Kopru, tam ko špilate, imate šanse za špilat? Ja, jih je kar precej. Ja. Sam eventualno jih zmanjka, pač si videl iste place, isti ljudje so videli tebe, tako da si želiš avtomatsko neke nove publike. Pa se vi tega lotite z novo muziko? Seveda, novo muziko delamo non-stop. Zakaj ste prišli na show rock? Kako? Zakaj ste prišli na show rock? Ne, to boš ti povedal. Man, tako, dobro tekovanje, dobro priložnost, to je tako, da malo igramo na drugih delih Slovenije, ker drugače smo dosti na obali in pač z dobre nagrade so seveda. Glavno pa je publika, ne? Več, ki dobimo, mislim, prevržencov, tako ne bi rekel fenov, da spoznamo malo našo muziko. Ice on Fire, je to kakšna prispodoba, metafora, je, na kaj, če, zakaj? V štartu ni bila, zdaj pa vsak mesec, vsak teden, vsak špilno, pogledamo tamo novo metafora. Zdaj ta zadnja je bila hot girl and cool guy. Aha, tak ste vi. En izmed tablajših bendov, povejte, koliko intervjuje ste že imeli, pa kaj ste vi od tega potegnili? Ja, imeli smo že ene par intervjujev na Drogštoku, pa na Špil ligi, recimo. Od tega jaz vedno ugotovim, kako ne znam odgovarjati na vprašanja in pa vedno rečem drugim, naj druge sprašujejo. Teo, mi ti povej, ker sem te tako zagrdo zafrknil. S kakimi cilji ste prišli na današnji špil na show rock? Ja, delali smo res ko črnci za to, ne, brez rasizma. In tako, res smo se ful pripravljali in smo se prišli pokazati, kaj je res, zdaj smo naredili, kaj znamo. In v bistvu je to, to nam je glavno. Upam, da ste danes uživali naši neverjetni predstavi. Igrali smo tri avtorske pesmi, Shapes, I'm Awake, pa Nasty, pa priredbo Marka Breclja, Bar v rdečem baru. Hvala, ja. Vse hodim v gledališče drugače, pa je, mislim, naslednje leto imel glavno vlogo, verjetno, ampak... Seveda. Bom jaz ne govoril občinstvo. Torej, mi smo Delirium. Sestavljamo je pet pač fantov, moških, kakorkoli, odvisno od kulturnih pogledov. En moški, štirje fanti, ta moški tukaj. In enostavno pač verjamemo, oziroma ne verjamemo, upamo, da ste se imeli fajn. Gledaj tega. Ok, boš kaj Bobnar povedal, Bobnar? Zvolj. Jaz sem Bobnar, jaz ponavljaj točem govorit, znam bolj slabo, tak da... S kakimi pričakovanji ste prišli danes na show rock, ste jih izpolnili? To, kaj bojevali. Pa v bistvu prišli smo bolj za se zabavati, no, tako, kaj bolj kot drugo. In v bistvu, ja, pač smo se zabavali, lahko bi se bolj, ampak smo se, no, mislim, nam je bilo cool. Still out, imeli ste že nekaj špilo, koliko? Dosti, ne vem koliko. Točna številka, točna. Težko povedati. 5233,3. Koliko ste pa imeli intervjuje že? Ma tega ni bilo toliko dosti, ampak natančno, ne vem, kaj, 15, po mojem. 15. Kaj ste jo potegnili iz intervjuja kot band? Ne vem, iz intervjujev. Pač, ja, da smo se naučili govoriti, pred kamero pač biti... Bi se mogli spoznati. Yeah.
biti precisely right? Da si vedno dobre volje, pa da ga žuraš, pa... Da si vedno točno pozen. To je pa najbolj pomembno. Zmer prijemo ta zadnji cajt, pa lihta pravce. Pa še vedno se točni, globoko. Povej... Deep thought. Ne morajo si razumeti. Huda to. Povejte mi, koliko intervjuje ste imeli, pa kaj ste potegnili iz tega kot band? V bistvu je to prvi intervju. Enega smo imeli na radio, ne? To je pa drugi v bistvu. Iz intervjuje smo pa potegnali. No je, mal v bistvu razmišljiš, kaj boš sploh povedal bendo, kake plane imaš, veš, drugače, ne, v špila ali bomo, tak se pa mal... Itak se nič ne učiš, ne, pa prijaš kepo. Špilamo. Ok, zato pa epski dogodek. Številke so se obrnile v prid Primorcem Still Out. In še enega imam, izbor publika pa je izbrala na vseh predizborih Korošce iz Mute, takle imamo, torej The Flighters. Hvala lepa za obisk Maribora in se vidimo še dva. Kako so prvi občutki, ko ste zmagovalci tretjega predizbora? Predvsem so občutki zelo nenapovedani, ker nismo pričakovali nekaj takega. Moram reči, da smo res zelo, zelo, zelo presenečeni, prijetno presenečeni. Veseli smo, da se je tako odvilo vse skupaj. Pač pripravili se bomo tako, da bomo pač probali narediti čim bolj zanimivo za publiko in tako, da bomo dosti vadili. Ne, tako to je sigurno.